Nadangel Gadiel, življenjska usmeritev, odpuščanje. Nadangel Gadiel, prosim, omogoči mi, da bom z lahkoto, radostjo in slavo odpustila vse, kar mi onemogoča izkušanje obilja, ljubezni, sreče, zdravja in blagostanja. Nadangel Gadiel, prosim, pomagaj mi, da bom z lahkoto, radostjo in slavo ozavestila, v kateri smeri moram iti v svojem življenju. Nadangel Gadiel, prosim, pomagaj mi odpustiti v mojem življenju vse, kar mi preprečuje zavedanje, v kateri smeri moram kreniti v tem trenutku. Kateri je pravi naslednji korak? Nadangel Gadiel, kakšna energija, prostor in zavest sem lahko jaz in moje fizično telo, da se bom še bolj zavedala, da si zaslužim najboljše in da bom vedno stopala po pravi poti, ki bo vodila do številnih izkušenj božanskih blagoslovov obilja. Hvala, hvala, hvala. Amen.